Ti vedo. Dobro, lepo pozdravljeni, dragi prijatelji, na našem govoru, ki je samo za najbolj hrabre, ne? Ker je danes lepo poletno jutro in nekako smo skombinirali ta termin kot edinega možnega. Najprej se zahvaljujem tistim, ki so prišli od daleč, ne? Predvsem Angelika. Posebno veselje mi je vedno, kada sedimo skupaj, ker ti si garancija za odprt razgovor in poleg tega te ne moti tvoja kvalificiranost, tvoja izobrazba in tvoje izkušnje. Enako velja za doktorja Zomerjegerja, da sta stara znanca in prijatelja in moram reči, da mi je za svojim stališčem, ne, tudi kadar gre za problematične stvari, v izredno moralno oporo, zato ker je človek, ki zna razmišljati pozitivno, brez zamer in govoriti odkrito. Povod za današnji pogovor je v bistvu bil članek, ki sem ga prebral v avionu. V avionu človek gre bizarne stvari in nenavadne časopise. Ne? In v enem od slovenskih tednikov, ki mu ne bom dal zdelo reklamo, sem prebral eno razmišljanje koroškega Slovenca Jožeta Vrhovnika, niso le karavanke ovira. In potem sem rekel, čak nekaj mora na tem biti. On pravi, Ljubljana in njeno pocrkano, neporovnano razmerje do slovenskega zamejstva in Slovencev po svetu. Kako da bi jim bilo hudo, neprijetna sitnost, kako da bi se nas hotela, kar se da na naglo odkrižati. Kako da kome čaka, da bi mi izginili, da bi se najraje kar sami izbrisali. Pa pravi on pretirano, zlagano, vlogast morda se tako bere, čuje, je pa kruta resnica. Tako doživljanje nam daje vsakokratna ljubljanska oblast, vse od leta 1918, od razhoda po razpadu črno-žoltega Avstro-Ogrskega Habsburškega cesarstva. Ko se je tudi v Ljubljani izvedelo, da bi bili koroški Slovenci radi pod isto skupno slovensko streho, je menda ljubljanski župan Ivan Tavčar zaprepaščeno pobaral, kdo bo sitil še te gladovne korošce. No, po koroškem plebiscitu 10.10.20 je bil takih skrbi rešen, z njim pa vsa jara slovenska gospoda, ne le ljubljanska, da od takratne beograjski čarši ne zgubim besed in tako naprej. Skratka, možaka, ki nisem čist sigurno, da ga poznam, Vrhovnikov je predvsej, a vi poznate, veste za koga gre? Ja, ja, kdokoli že je, ne, razmišlja na podoben način, kot že nekaj časa razmišljam jaz, zlasti pa po tem nekem nevarnem premirju in molku, ki je zavladal po nečem, kar sem jaz označil kot gnili kompromis in še vedno mislim, da je to, ne. To je ta takozvani dogovor, ne, takozvani dogovor o tem, kako bomo ukinili slovensko pravico, da zastopa svojo manjšino na osnovi državne pogodbe in jo prepustili avstrijski notranji zakonodaji z ustavnim zakonom, ki je zgrisal avstrijske črne maleže z avstrijske preteklosti in jih odrešil obveznosti iz državne pogodbe. No, zdaj, če človek posluša politične debate, ki so izredno redke, zdaj se samo še nekaj tam odlikovanja podelujejo, ne? Če človek to posluša, potem bi rekel, da je vse v redu, da je zdaj končno konec teh kregarij, ne? Da Slovenija lahko ima dobre sosedske odnose z Avstrijo, zato ker se dobro razumemo. Nekaj tistih, ki so bili motilci miru, je ali so šli v Evropski parlament, ne, ali so zginili iz javnosti. In meni se zdi, da ta pocukrana slika ne drži. Ambicija današnjega pogovora ni bila, da se mi zdaj spuščamo točko po točko v
slabosti dogovorov in v realno stanje, ampak da se vendarle odzovemo na neko indikacijo, ne, da je to mir bolj pokopališki mir kot neko produktivno stanje, takrat, ko stvari urediš. Ne. In to je en del motiva, zakaj smo danes tukaj. Ta motiv ima tri dele, ne, ki sem jih jaz tudi mojih ženi danes jutri moral pojasniti za to, zakaj gremo pozno na dopust. Ne. Zrekel, obstaja še en drug močen razlog in to je to, da je moja dobra prijateljica in oseba, ki jo izredno cenim, ne, Angelika, kandidira za predsednico Narodnega sveta koroških Slovencev in ker je v tem času gotovo zbrala svoje misli o tem, na temo, o kateri sem govoril, in ker je Narodni svet koroških Slovencev, nikoli nisem tega skrival, sploh običajno ne skrivam svojega mnenja in se običajno z njim strinjam, je po mojem mnenju hrbtenica slovenstva na Koroškem pravzaprav edina 100% kredibilna organizacija. Drugih imajo, ne bom jih kvalificiral, tudi ni potrebno, tudi to sem že naredil večkrat, ne. Ampak zelo bistveno je to, da mene neha moti ta telefon, ampak tega ne znam igrati. Zelo bistveno je to, kaj je to bistveno? Ja, da zelo bistveno je to, kdo vodi Narodni svet koroških Slovencev. Zelo bistveno je to, da Narodnemu svetu koroškim Slovencem tudi Slovenija prizna tisto, za kar je Narodni svet stal tudi v tem kriznem obdobju dogovarjanja in reševanja. Mislim, da je imel edini prav z vsemi pomisleki in strahovi, ki jih je izražil tudi predsednik Narodnega sveta Incko in drugi. In da je treba na nek način tudi rehabilitirati Narodni svet koroških Slovencev s pričo precej nizkotnih ocen, ki jih je bil deležen v slovenskih političnih krogih, ne, kot nekdo, ki je čisto odveč, ne, in družbe ne bi bilo, ne, ker potem bi lažje se dogovorili. Tako da, zato se mi zdi, da je prav, da se vrnemo na to temo nazaj, mogoče jo, da se v jeseni vrnemo tudi v Evropski parlament in v Komisiji za manjšine, sprožimo razpravo. Jaz imam tam, sem član in imam tudi dobre odnose tam, tudi kolega Lojze Peterle bo zanesljivo rad sodeloval pri tem. In da vendarle pokažemo, da nekaj nam je še vedno do koroških Slovencev in še vedno vidimo v tem del nekaj narodnega telesa, do katerega imamo odgovornost. To je druga točka. Tretja točka je bila pa dejstvo, da je Angelika predsednica Avstrijskega liberalnega foruma, organizacije, ki je, moram reči, bila vedno, ko sem bil 4 leta na Dunaj in še prej, je meni bila to precej svetla luč avstrijske politike. Ne? In sem vedno pravzaprav občudoval in drznost in pogum Heidi Schmidt, ne, kot predsednice, ki je kljubovala populizmu in na vse zadnje je bila dovolj močna, da se je odcepila od Heiderja, takrat prva je ga je spregledala. Ne, in ta stranka je seveda v marsičemu podobna in njena usoda našemu Zaresu, ne, ki je za obe stranki se ve, da sta bili programsko najbolj zreli in najbolj zdravi v svojem pogledu na svet, ampak vsi so bili združeni v interesu, da stranka zgine. In seveda s tem v zvezi sem hotel sprožiti tudi na razpravo, zato sem posebno vesel tudi, da je predsednik Zaresa, dr. Pavel Gantar z nami, ki ga pozivam, da se na te točki tudi vključi, kje je liberalizem na tem prostoru, tu bi lahko govorili tudi o Italiji zraven in liberalni opciji v Italiji, ki je zginila podobno,
na podoben način. V skupini ARDE v Evropskem parlamentu imamo kot predstavnike liberalcev stranko Italija de Valori in Pietra, ne, in so tam zdaj brodolomci. Ne. Tam je ostalo nekaj sjajnih poslancev, stranke pa ni več. Ne. Stranka je izginila in v Italiji pravzaprav liberalne stranke ravno tako ni. V Nemčiji se rešuje z tem, z koalicijsko pogodbo in koalicijsko napovedjo. Če ne bi bila edina možna varianta za to, da Angela Merkel in CDU ostanejo na oblasti, bi verjetno bi na naslednjih volitvah stranka izginila, tako pa bo preživela, ker jo bojo z drugim glasom ohranili pri življenju volivci CDU-ja. No, skratka, to je nek malo bolj univerzalni problem, ki se mi zdi vredno, da o njem tudi spregovorimo. Zdaj bi pa jaz kar takoj dal besedo Angeliki, mogoče na vprašanje, kako a ima gospod Vahovnik prav? A imam jaz prav? Ali se jaz mogoče z distance varne preveč vtikam v to, kar se tam dogaja? En slovenski politik je enkrat rekel, da se jaz zanimam za koroško vprašanje samo zato, ker Narodni svet koroških Slovencev organizira koncerte za mojo ženo. To je rekel v parlamentu, v razpravi. In evo, na tem mestu tudi to lahko povem, da Narodni svet ni organiziral niti enega koncerta za mojo ženo. Nikoli pač pa je moja žena pa pripravljena igrati na prireditvi, na kateri je bil tudi Narodni svet koroških Slovencev. Ampak seveda za prijatelje bi tudi jaz igral. No, skratka, tudi to je bil en način, kako diskvalificirati nekoga, ki je Štirfride, ne? Kako se tukaj tudi slovensko? Štirfride? Ne, nimamo izraza, ne za to. Ne, Slovenci smo složni, ne, za to ne zezamo. No, tako, in tiski se še enkrat vsem dobrodošli in lepo prosim, Gaga, Angelika, daj nam odgovor. Hvala lepa. Prav lepa hvala za vabilo. Vedno rada sem v Ljubljani, dolgo časa tukaj živela in sem vedno tako malo melanholična, ko pridem nazaj, tako da je danes izredno lepo biti tukaj in še posebej na tvoje povabilo. Tako da bom kar šla direktno na vprašanja. Morda samo za uvod. Narodni svet se je že pred 15 leti odločil za to, da gre v te demokratično legitimirane volitve, ker nam pač javna Avstrija te možnosti v zakonski obliki do danes ni dala in ni omogočila. Se pravi, da je to v bistvu ena zelo tehnično kar precejšen izziv za to organizacijo, z rezultatom, da nas tretira tako Slovenija kot tudi Avstrija še vedno enako kot obe drugi strežni organizaciji, kot je to ZSO, Zveza slovenskih organizacij in pa SHS, Skupnost koroških Slovenki Slovencev. To je po svoje že popolnoma absurdno, ampak tako pač je. Če me vprašaš, Ivo, ali ima Jože Vahovnik prav z svojo analizo ali pa svojim mnenjem v tem recitiranem članku, potem bi rekla, ob tem, da je seveda tukaj tudi zelo velika frustracija v tem članku oziroma v tem svojem mnenju, ki dejansko tudi ustreza resnici, ker nas tudi Slovenija tako tretira na en način, ki jo je enkrat opisal en slovenski politik, kot ciničen pristop do narodne skupnosti. Jaz čisto odkrito rečeno tega nikoli nisem razumela, ker Avstrija kot država tretira svojo manjšino na Južnem Tirolskem popolnoma drugače, kot tretira Slovenija kot samostojna država nas koroške Slovence in Slovenke. To je en zelo zanimiv psihološki pojav, ki pač tako je. Tako da moram reči, da tudi tvoje mnenje, Ivo, je popolnoma pravilno in se ti v imenu narodne skupnosti in tudi v svojem lastnem imenu zahvaljujem, da si vedno podpiral to samostojno politično
gibanje, ki ga narodni svet enostavno v svoji celoti zastopa. To je zelo liberalen pristop tudi do življenja in naš odnos do države, ne, ker vsaka skupina ima pravico do tega, da se izjasni in pove jasno svoje želje in svoje potrebe. Je pa seveda odvisno od vlade, ali se tem željam ugodi, ja ali ne, iz katerega razloga se s tem ustali ali ne. To je v bistvu popolnoma drugačen pogled na življenje in na vlogo države, kot jo zastopa Zveza slovenskih organizacij, ki je mnenja, popolnoma legitimno mnenja tudi, ne, da se vključi narodna skupnost v večinske strukture. Narodni svet in tudi jaz osebno sem mnenja, da je to sicer legitimna pot, ampak ni moja pot. In liberalni pristop do življenja je pač ta, da sem samostojna in prosta v tem, kar delam. Jaz sem se po nekih debatah in diskuzijah notranjih odločila, da kandidiram kot protikandidatka Zdravko Incko, kar seveda ni čisto enostavno, ker Zdravko Incko je gotovo najbolj poznan in uspešen koroški Slovenc vseh časov, velik diplomat. Sem seveda velika iritacija enostavno skozi, da pač kandidiram prvič nekrat kot ženska in s tem tudi provociram naše malo bolj katoliške moške strukture, ki so seveda dejstvo, ne, smo zelo patriarhalno organizirani kot narodna skupnost in to tudi pri vsakem soočenju potem tudi doživljam na svoj način. Samo, ko sem se odločila za to, sem poklicala par ljudi, med njimi si bil tudi ti, in sem te vprašala za mnenje, ali se ne podam v to in sem bila potem potrjena zelo močno, predvsem s tvoje strani, ker si mi tudi rekel, da si pripravljen, da te lahko kooptiram kot zunanje političnega svetovalca in to je nekaj, kar bi mi nujno potrebovali v predsedstvu Narodnega sveta, eno osebo, kot si to ti, zunanje politični svetovalc in zastopnik Narodnega sveta v Sloveniji in s tem zaključim zadevo, v toliko, da je to ena naših najbolj šibkih točk bila očitno v vseh teh letih, da nismo imeli pametnega zastopstva v Sloveniji, nekoga, ki tukaj lobijira za naše ideje in za pravico narodne skupnosti. In narodni svet se poda v demokratično legitimirane volitve in to je to, kot smo se odločili, v Zahodnji Evropi, da se zorganiziramo državo in meni ni jasno, kako sploh lahko ena vlada, bodi si avstrijska ali pa slovenska, to ignorira in interpretira enako kot druge organizacije, ki se v to ne podajo. Tako da je to situacija, v kateri smo in sem radovedna, kakšen bo izid na teh volitvah. Če bi bila izvoljena, potem bi se enostavno samo zauzemala za to, da pride do tega, da ureditve javnopravnega demokratičnega zastopstva koroških Slovencov v smislu 7. člena avstrijske pogodbe. Evo, zdaj bi jaz vprašal našega drugega sogovornika, mogoče da na način, ki smo ga pri tebi vajeni, ne, daš eno osebni pogled na to, kje so koroški Slovenci dejansko danes, potem, ko so dobili ta nov institucionalni okvir z sporazumom o tablah, ne vem, kje so tiste table, sumim, da jih ni tam, ali pa da jih ni toliko, kot bi jih moralo biti, in so bile pa seveda na nek način simbolične. Samo obstajajo druge stvari, ki pa niso simbolične. To je vprašanje enakopravnosti na prostoru, na katerem manjšina živi, neke samozavesti, ki jo ima na osnovi tega, da ji država z neko pozitivno zakonodajo, sovražim besedo pozitivno diskriminacijo, ker je ta drugi del mi ni všeč. Ampak gre za dobro voljo, gre za sprejemljivost manjšine v vsem njenej kulturni enkratnosti. In to me zanima, tvoj pogled na to, ti si tudi zdaj malo na varni distanci, ampak vem, da imaš svoj jasen pogled na to in bi te bil pa nekaj, če nam ga daš. Hvala. Bom streljal iz gozda.
Mimogrede, hvala za zelo simpatično predstavitev tudi z vaše strani na, tem vabilu. Najrajše imam, če se me naziva kmet z Cirknice. To sem zdaj in sem glavno v gozdu. In imam doma glasovnico in ne vem, ali jo naj dam. Ali imam še pravico glasovati? Če me bo glas pripričala, imaš moj glas, si na dobrem poti, tudi s to idejo, da si izbereš enega zunanje političnega svetovalca, o katerem jaz osebno mislim, da je bil med najboljšimi veleposlaniki, kar je Slovenija bila na Dunaju. In verjemite, da imam danes še vedno prijatelje med ta črnimi in ta, rdečimi, pa med bivalački in, zelenimi, ki mi poročajo. Zdaj ne bom našteval, kaj je naredil vse en dober veleposlanik. Ni samo z vso odločnostjo zastopil koroške Slovence. Tudi take detajle, ki še vedno, da jaz jih vem, ko je hitro nekomu nekaj ustregel in napisal Mokovem tajniku priporočilo, da je lahko nučko preimenoval po Soči, se še spominjaš? Ja. Taki mali detajli lahko imajo ogromno vpliv. Rekel mi je, v zahvalo Mokov tajnik, rekel, veš, od danes naprej imamo spet enega prijatelja, več za Slovenijo. In jih imamo. Včasih res imamo. Vseh 15. Drugo, moj odgovor. Jaz bi to rad postavil v širši okvir. Veste, Narodni svet je bil, če ga tako opišem, z enim zelo znamenitim stavkom ustanovitelja Tišlerja, ki je bil po 45 predsednik Osvobodilne fronte, in je potem prišlo do razhajanja zaradi ideološke zaplankanosti nekaterih, in je ustanovil Narodni svet kot samostojno politično gibanje, je rekel Ribičiču pred mano na enem sestanku, mi nismo tako, rdeči, profesor Nagame, kot bi si vi želeli, ne? Nismo pa tako črni, kot vi mislite. In to je identiteta Narodnega sveta. Zato tudi, da ne bo nesporazumov. Tudi v prejšnjem režimu je Slovenija ali pa Jugoslavija, kakorkoli hočete, Narodni svet bolj podpirala kot takrat še eno organizacijo. Ravno zato, ker tudi v CK-ju utemeljitev, to je, oni branijo slovenstvo. In mislim, da je to slovenstvo danes v nevarnosti tudi zaradi tega, ker je ena ključnih stvari je bila v Narodnem svetu, zaupaj vlastno moč in gleda, bo predsednik ne bo finančno odvisen od nobenih struktur. Drži, kaj nam je. Bom to glasno rekel. Mislim, da to ni dobro, če je visok, uspešen, in tu se z Angelico strinjava, diplomat, vodi organizacijo, ki ne bi bila neodvisna. Obsebni spoštovanju do njegove osebe. In zato mi da kandidiranje Angelike vsaj upanje, ki bo verjetno umrlo zadnje, ampak upanje. Zdaj, kaj, jaz mislim, da avstrijska politika do slovenskega vprašanja, pa tudi v Trstu ni nič drugače. Moji prijatelji tudi tam, hvala profesor Klemenčič, da mi kimaš, pred njim me je najbolj strah, ker njegove knjige, knjige očeta so legendarne. Je dolgoročno, ima dolgoročne cilje. In italijanska politika. Zdaj ne govorimo o mađarski, ki se premalo spoznali. In avstrijska politika.
Vendar legendarni krajski se včeraj malo brskal, ker sem rekel, čist nepripravljeno se ne upam priti. Mi je v svoje spomine napisal in Erinnerung an Belgrad. Krajski, ki se je ukvarjal z vsem instrumentom, in moje manjšinsko vprašanje šlo na živce, je imel kot dva svetovalca, dva, kako je rekel meni, lieben kennen, Jugos, Wolfganga Petriča, ki je naredil kariero, no jaz sem pa kot smet svoj pristal na notranskih krivih, pa sem tudi naredil kariero. Ja ne moj načelnik. Ampak, oni so dolgoročno delali in so tudi poiskali eksperte, zato vidim tvojo potezo kot genialno, s kolegom Vajglom. Tudi če se s Krajskem sem skregal, noče da bi rekel, da bi jo čistil jih, ampak v tebi imam glas, kako manjšina razmišlja. Veš, Wolf je že napol po nemčem. Ti ga je žalil. Doktor Petriča. To je eno izhodišče, v katerem se gibam. Drugo izhodišče iz vidika zdaj Slovenije. O, Medklic. Očitno imava s kolegom Vajglom iste probleme z istimi, svojimi ženami. Gledajte, tudi meni so očitali takrat, ali pa moj želi, ko je poti Drnovšku in bil Drnovšek hud takrat, vložila zakon za gradno kulturnega doma, da si žena gradi spomenik v Pivrkosu, ko ne žena, jaz si ga gradi. In ko pač je Joka začel. Nekdo pa, ki je sam slovenski politik, je rekel, koliko glasov pa bomo dobili v Pivrku, če bomo na kulturni doma. Kde se nam skriva ena bistveno, kako bi jaz rekel, nerazumevanje do manjšine po letu 90. Do leta 90, oziroma sloviti stari režim je imel in državniški odnos. Po letu 90 je pa mogoče kriterij nastal glasove. Števarjan bomo podpirali zato, ker je tam se zaposilo 56 od skupaj 80 stanovalcev za slovensko državljanstvo. In zato ne postane Damjan Trpin državni sekretar v nekateri vladi. To je vzadnje. Ja, halo. Imamo, v razliku do Avstrije, na slovenski strani je eno ljubiteljsko društvo, ki se ukvarja s koroškimi Slovenci. Brez družbenega vpliva. In ki se javlja takrat, ko je politično oportuno. Molk kluba koroških Slovencev ob skandalu v zadevi Kohotan je zgovorljiv. Je boleč, Janez Trga. Meni je bolelo vaš molk. Rekli so mi, da ne govorim tako, kot mi je govor zrastil. Tudi mog boli. In moja žena še razli more pozabil, kako sem šel na enem sprejemu v Golobiču in mu dal roke, Kamilo sva se skozi ravzala in sem mu zahvalil za zadnje državniško ravnanje, ki je zgodbo rešil in se mi celo upravičal, da je rabil 3 mesece. In zaključil bom, mogoče pesimistično, ker ni sicer moja navada, zapiranje Mohorjeve v Ljubljani predstavništvo je pa narodni skandal in je molk spet zgovor. Da pa to ni samo proti manjšini, da postavimo Slovenija vas v meji, in pa to, kot sem nekaj koroško napisal, kjer je Dorfa na Rence, mislim, da je Slovenija na tej poti, takrat sem to iz pravnih zrokov s vprašanjem naredil. Zdaj bi pa kicaj naredil Slovenija, vas v meji, je pa tudi to zgovorno, da so slovenski časopisi rabili
Ne vem koliko dni, 14 dni, 2 dni, da so opazili, da je bil odlikovan nekdo z eno imenito nagrado, ki ima velik družbeni odziv v Italiji, pa dajmo pozitivno odigrati. In vam čestitam Ivo Vajglu, ne za nagrado, ki je dobil, ampak za utemeljitev. Morala in etika, mogoče tle mal nam manjka. In še enkrat vse čestitke za to nagrado. Ko bomo imeli malo več morale in etike, bomo tudi se ukvarjali z manjšinskim vprašanjem, ker ne dobiš kaj sobne, ampak je te za načela. Pa še en pozitivni konc, da ne bomo sami jokali, ne? Ja, strinjam se tudi takrat z utemeljitvijo, sej nas ni tako malo, ali pa jaz smo malo manj morale, ampak vas je. Ne? Ja. Utemeljitev, zakaj je bil Pavle Gantar izvoljen za parlament, se mi je zdela krasna. Kako je rekel Golobič, liberalci se moralo, kako je rekel Pavle? Pojmanjam. Ja, hvala, treba počal. Nekaj si spomnil, po mojem, od klopina do odra, nekako. Od morale, ne, to. Liberale z večjo, ne bi tam nekaj z kapavim, Hvala lepa. Hvala lepa, malo preveč Moruci me je hvalil in moram reči, da nisem navajen tega tudi, ne? Ampak jemljem to kot izraz simpatije. Eno stvar se mi zdi zdaj po teh uvodnih razmislekih, da moram reči. Ne? Mi nismo predvolilno zborovanje skicali vsede tukaj v Ljubljani. In ne, nismo volivci, jaz nisem volivec Angelike. Mogoče bo še kdaj nastopila skupaj na kakšni evropski, v kakšni evropski zgodbi, takrat bom pa tvoj volivec. Glede na to, da te manjšinske stvari vedno odmevajo v prostoru, ne manjšinskem, ampak tudi večinskem, ne, bi rad posebej podaril, da tudi povabilo Angeliki na ta pogovor ni glas proti gospodu Incku, ne, ki je moj prijatelj dolgoletni in ko smo imeli ravno prav te zakonodaje dileme, ki je imel on težke osebne dileme, ne, me je kot prijatelja poklical tudi ob noči za nasvet. In jaz sem mu dal na svet, naj ostane trden. In je tudi bil takšen. Ne? Tako da hočem to podariti. Ne? Če podpiram Angeliko, delam to zato, ker podpiram Angelik, pa ne zato, ker imam karkoli proti kolegu Incku. In razlog, da smo se danes tukaj našli, je tudi ta drugi razlog. Ne? Ta drugi razlog, ki je zame pomemben. Liberalci. Ne? Liberalci bi morali, moram reči, da ni, tudi LDS, ne, v vse skoraj zgodovini vladanja Slovenije ni kazal posebne empatije do manjšinskega vprašanja. Ne? Ni ga kazal niti socialdemokrati, čeprav so bili včasih retorično močni, ne, in tako. Ne. V bistvu bi hotel priznati to, ne, da je ta konzervativni del slovenskega spektra bil bolj občutljiv za manjšinsko vprašanje. Ne vsi, ne, ampak recimo Lojze Peterle definitivno, ne, in tudi še marsikrat kakšen drug bi se našel, ne, tudi Petek, ne, kot predsednik odbora za manjšinsko politiko. Mi se nismo nikoli prepirali jaz kot liberal s njimi, kot krščanskimi demokrati ali kakšnimi drugimi demokrati. Ne? Tako da tu se, jaz ne želim ideologizirati tega vprašanja, ampak govorim o imenu nekega razuma in odgovornosti, ki je matična domovina mora imeti do manjšine. Ne? In to se mi zdi, da je nekje, tako kot si ti rekel, Borut, ne? Se mi zdi, da je bilo res v Jugoslaviji tega več. Ne?
In tudi jaz sem bil član takrat kakšne komisije, ki je to obravnavala in kako vidim, sem pisal o tem vprašanju, ne, mimo grede, ne, ko ste ravno tukaj, gospod Klemenčič, ko sem prebral članek o vašem očetu, ne, me je tako zelo se me dotaknilo. On je bil en svetov človek in nekdo, ki je za manjšino govoril. Ne. Jaz se spomnim na konference, ki smo pripravljali v Trstu, ko sem jaz bil dopisnik RTV-a dol in pravzaprav je tista zgodovinska konferenca v pristanišču takrat, kjer se pravzaprav za uradna Italija prvič priznala na Slovence. Ne. In je bila tudi dvojezična konferenca o manjšinah, ne, ki je Tržaška pokrajina pripravila. Mislim, za vsem tem je bil Vlado Klemenčič, ne, kot spiritus movens, ne, cele zadeve in edino, kar recimo sem pol, ko sem prebral članek in se spomnil na vse trenutke, ki imali na srečanje, ne, sem videl, da je lepo starost doživel. Ne. In to me nekako, sem rekel, ja, evo, tudi imaš nekaj sivih las, pa se moraš sprijazniti s tem. Ne. Ampak zdi se mi prav, da se ga danes spomnimo, skvalili že se jo priznati. Ja, zdaj pa najraj bi jaz dal besedo vam prisotnim tukaj, ne, za komentar, nadaljni izziv in razvoj nekega pravega diskursa. Ne. Mi nismo predavatelji, ne, ampak ljudje, ki čutimo ta problem in ta pravzaprav ta deficit slovenske javnosti in slovenske zunanje politike. Javnost kaže ta deficit tudi v neki prireditvi, ki je bila včasih zelo odmevna, Koroški kulturni dnevi, ne, tukaj, ne, ki je bila pravzaprav ena deluks prireditev in je počasi prišla v nek drug plan. Ne. Zdaj, jaz nisem vedno bil tukaj, da bi to spremljal in gledal, zakaj, kako in tako, ampak je dejstvo, da je tudi to bil en od načinov izrinjanja Koroške iz naše zavesti. In ne bi bilo prav, če ne bi rekel, ne, da se jaz kot politik, ne, seveda veselim nove generacije avstrijskih politikov na Koroškem. Tam so zdaj drugačni ljudje. Ne. In marsikdo, ne, je kredibilen evropski politik, ko gre za ta ustvarjalno sožitje. Ne. Tudi dejstvo, da so Slovenci uspeli na volitvah, na predstavniške organe tam, kaže na to neko pozitivno spremembo. A ne. Nismo slepi, nismo gluhi, želimo, da se to tako dalje razvija in da smo dobri sosedi. Ne. Da ta meja dejansko izgine. Ne. Samo z mejo ne smejo izginiti Slovenci. Ne. Ne. To ni vredno, ne. Na to ni mogoče pristaviti. Ne. Zato se je treba o tem pogovarjati. Zaradi tega se pogovarjajo Danci v Šlezvig-Holštajnu, ki hočejo ostati Danci. Zaradi tega je belgijski kralj, ki je pred tremi dnevi dal ostavko, a ne, v Nemščini dal ostavko. Ne. Ne. In se noben ni spraševal, zakaj. Zato, ker živi 60 tisoč Nemcev v Belgiji in so konstitutivni narod, imajo ministrskega predsednika. Ne. Skratka, manjšine niso dinozavr. Ne. Manjšine so nekaj, kar odlikuje Evropo in jo mora odlikovati tudi naprej. Ne. Zato moramo ta diskurs vzdrževati na intoleranten in ustvarjalen način. Zdaj pa prosim, kdo od vas ima kakšno idejo, kakšno vprašanje, kakšen komentar? Jaz sem namenoma te naše razmisleke, ne, že naprej najavil, da trajajo 60 minut. Jaz bi drugače nekaj kratko rekla, morda sprovociram kakšno misel. Se nekaj ljudje ustrašil. Morda sprovociram kakšno misel. Ker nekaj se treba zavedati, ne, da je v bistvu pristop do svojih manjšin, zdaj govorim iz vidika Slovenije kot države, je seveda strateški pristop. In to v bistvu pomeni, če se pogovarjamo o tem, da imamo, da je Jugoslavija bolj državniški pristop do tega, kot ga imajo zdaj posamezne stranke, je to v bistvu
tisti problem, ne, s katerim se soočamo, da je to potem odvisno od moda katerekoli stranke, ki pa žal na vladi. V Avstriji se je to razčistilo čez vsa ta desetletja, ne, da ima Avstrija v bistvu en strateški pristop, ne glede na to, kdo je zdaj ravno kancler. Ne, sicer imamo dolgo tradicijo velikih koalicij, ne, ampak kakorkoli že je to neodvisno. Je pa nekaj zelo zanimivo, ko sem bila generalna tajnica Narodnega sveta, sem imela pač med drugim tudi enkrat en sestanek ali pa večji z državnim sekretarjem, socialdemokratskim Ostermajerjem, ne, in smo se pogovarjali in pogajali o novem zakonu o narodnih skupnostih. Ja? In gospod državni sekretar je nam tam rekel, tudi Volk, kaj Smole, Marja Pipin, jaz, ne, veste kaj, v resnici imamo to se čisto na novo napisati, ne, zakon o narodnih skupnostih mora biti čisto na novo zdefiniran, ker v resnici ni nobene večine in ni nobene manjšine. Ne. Imamo samo nemško govoreče, koruste pa slovensko govoreče govorijo. To pa zanimivo, ne? Se pravi, v bistvu nimamo več narodne skupnosti. Se pravi, veste kaj, gospod državni sekretar, jaz predlagam, da greste v Bocno in to obrazložite moda južnim tirolcem. A ne, to je pa čisto nekaj drugega. In kako? Ja, oni so pa tam večina, zato kaj, jaz mi vpliva kot tudi večina, ne. In pred, ne vem, 50 leti smo bili tretjina celotnega prebivalstva. V bistvu je ta pristop popolnoma čud, ne? In tukaj gre že za to, da se Slovenija zavzame za narodno skupnost, ker narodna skupnost kot taka, mi se že branimo po svoje in smo tudi uspešni pri tem, da se vsaj preprečijo najhujše neumnosti, ampak ne pridemo pa iz tega ven, da se razvije v eno smer, da bi bilo dejansko možno govoriti o enemu razcvetu. Ne? Zato pa potrebujemo matično državo, zato potrebujemo en strateški pristop države Slovenije, ne glede na to, a je zdaj leva, desna ali pa ne vem, katerakoli vlada. No, to se mi zdi pomembno, kar si rekla. Ne? In ta element med državnih odnosov, ne, je seveda pri manjšini bistven. Ne? Ne? Če imaš ti, potrebuješ eno samozavestno državo matičnega naroda za to, da lahko uresničuješ svoje pravice. Če ta država ni samozavestna, ne? Če imaš ti neko politiko od volitev do volitev in nekakšnih drugih razlogov, ki te vodijo, motivov, ne? Potem je ta dejansko ta mednarodnopravni vidik zaščite manjšine irrelevant. In tukaj je očitno bila prevladala ta teza, ne, prepričanje, da je to irrelevantno. Drugače ne bi tako zahamstrali, ne, garancije iz državne pogodbe, ne, za neko drugo ureditev, ki je notranja ureditev. Ne. In mislim, tako velikega zaupanja pa jaz v avstrijsko družbo nimam. Ne glede na to, da se sjajno počutim, kadarkoli pridem na Dunaj, ne, in da se vedno rečem, če bom moral emigrirati iz Slovenije, bom poskušal dobiti kakšno garsonjero na Dunaju, ker tam se bom dobro počutil. Ne. Ali pa na Cerkniškem jezeru. Pridem se tebi vedno kmetovati. A s njim jaz dopolnim eno stvar, da ne bodo jaz porozumem. Ne pa jaz sem dolžen še odgovor, kje sem tiste tade, ker sem leht, znam potem, da sem zelo, zelo leht, sem šel v Piran in preštel dvojezične napise brez firm, gospod načelnik upravnega uprava. Tiste uradne, ne? Sem šel dol in preštel. Da, približno samo v občini Piran jih je za 2,5-krat več napisal, kot na Koroškem prenese demokratično večino. Ker sem obe preštel, ja? Da vidimo dimenzije enega provincializma in idiotizma. To je eno. Drugo, da ne bo sam, ne, res da ne bo nesporazum. Dejanja, od besed dejanja. Ko je bil Jože Školc predsednik parlamenta, je za Božič in oziroma nov let razdelil med poslance darila v obliki nakupa Vizarevih knjig. In je prišel k meni in je rekel, prosti, tako veš, to ni čisto. Sem rekel, Joža, hvala. Državniško si ravnal, super, čestitam. Mogoče je bilo treba tudi malo pomagati za ložbi,
Ampak Avstrija to zmogovevo počenja z velikim pompom za vsak Božič in, in sem, sem povabil v slovenski tisk. In, in gledajte, kako je Avstrija širokogrudna celo slovence tiska. Samo za prim, kako ne, znajo žonglirati. Joža se čuti pa dolžnega semena upravičati, ker se je bal, da bo kaj kakšna poslanska vprašanja. Rekel Joža, ja, bom, tistega bom, ki bo to tebe zaradi tega napadil. Sledi večina poslancev sploh ne vedela, da je založba bila manjšinska. Drug tak svetov primer je tudi zadeva Pribeškega kulturnega doma, to je bila nadstrankarska iniciativa vseh strank. In iz vseh strank so zgodbo podprli in zato je šla proti takrat, pa ne zato, ker je bil zanošen proti manjšini, ampak ker je bil sklep vlade, da se ne amandmira proračun iz načenih zrokov. Ne? In je takrat obveljala, Pavle bo to poznal iz prakse, lovska frakcija v parlamentu, ki je še močnejša kot županska in, in se ni dala. Celo Igor, ki je drugač nitko, ne, je, je dal glavo na, na razpolago, da so ga pretepali Bavčara in ni. In je bilo, in, in to ne Patrič in, in potrč so. Zdaj pa moje zapažanje. In jaz bi rad to ujačil, ne, to tezo od Angelike, državnih poslov. Verjente mi, da najlažje smo se vedno zmenili z tistimi, ki imajo 50-letni partijski staž, tako cinično povedano, ki imajo še, ki so še zrasli v, v, v tem zavestju, tako moja interpretacija, da je vprašanje manjšine ena državniška. Tudi, ko je šlo recimo za pretvornike, za Benečijo, ki je hvalica vlagal, se spomniš, na amandmaje v parlamentu. Jaz sem bil takrat član nadzornega odbora RTV in sem se z Metko Tekalčičevo posvetoval in rekla, seveda, hvalica govori, da veš, da ga videti ne mom, pardon, ne to naprej praviti, ja? Okay. Ampak in me takoj podprla. In tako je podprla SD, tudi recimo zgodbo, da je RTV nosila vse stroške za spominski koncert, ko so šli simfoniki gor za izseljence in smo povzeli tih, ne vem, 20.000 evrov. Boste rekli, to so malenkosti. Ne, to niso malenkosti. To kaže na, na da so zavezniki, da še ni čisto gledel spomin na to, da je to ena državniška zadeva. Mislim pa, da je tudi često, zdaj pa naslednja provokacija, da se resno razmišlja tudi o odpravi ministrstva za slovence po svetu, ker je to geto ministrstvo. To se pa res strinjamo. Zdaj pa naslednja provokacija. S to zadnjo zadevo se jaz zelo zelo strinjam. To je ena taka netipična egzotična ideja, ne, ki je dejansko pomeni Borinc, Borinc misel za delo. Ne. Ampak jaz škinim tukaj k, k, na, k moji sosedi, ne, iz več razlogov, ko sem učinil. In, in en močen razlog je to, da vidim, da imaš ti tukaj zelo lepo definirane zahteve oziroma pričakovanja glede položaja slovenskih manjšine na Koroškem in njihovih institucij. Ne bomo šli proč, dokler nam tole ne poveš. Ja, v bistvu so vsi dobili ta moj letak in jaz vedno rečem, to je pač tipičen letak ene liberalke, ne? Ogromno teksta. Pa smo prijeli na analizu. In je v bistvu moj šef komunikacije ne očisto bupa, da je kaj pa naj tle naredim pri vsem tem tekstu, da ga ne, moji koroški Slovenci in Slovenke so navajene na, na ogromno besed in na, na zelo politične izjave, tako da upam, da jih nisem čisto bila s tem. V bistvu gre za več konkretnih točk, ob tem, da je zame tista
meta točka, ne, ali pa tisti cilj, ki je nad vsem enostavno ta, da moramo končno postati enakopravni partner na pogajalski mizi z večinskim narodom. To je enostavno dejstvo, da smo še vedno tam imeli prosilci, ki se potem hranjamo enemu čudnemu memorandumu, pod katerimi koli pogoji že. To je v bistvu tista čist najvišja zasnova mojih ciljev. Potem gre pa za zelo konkretne zadeve, ker kako postaneš enakopravni pogajalski partner, ne, je v eni pravni državi drugače izraženo, kot je to izrazil bivši minister za Slovence po svetu, minister Žekš, ki rekel, pravo ni važno, važna je kultura in se seveda vsakemu, ne vem, jasno mislečemu človeku vse postavi po koncu, tako da živimo v pravni državi in morajo biti pravne zadeve urejene. In v deželi ustavi Dunaja so na primer celo zaščiteni taksisti za svojimi tarifi, ne? Na Koroškem, narodna skupnost ni omenjena v deželi ustavi. To samo kot referenca, ne? In enostavno se moramo zavzeti za to, ker nikoli ne veš, da se ti spet zgodi en gospod Heider, v katerikoli obliki, mi moramo gledati na to, da smo zaščiteni vsaj koliko toliko tudi v deželi ustavi. Zdaj imamo dva poslanca, Koroška Slovenka in Slovenca v deželnem zboru in se lahko dejansko postavimo tudi na podlagi tega, na podporo njih dveh, ne? Tako da moramo enostavno strateški pristop najti tudi v to smer. In glede na to, da imamo pač novo politično situacijo, ki jo nekateri označijo kot blazno fantastično, jaz mislim, da je situacija politična na Koroškem se spremenila, da je to postala za enkrat normalna zvezdna dežela, ni pa zdaj to nič kaj takega in se ni nič zgodilo pretresljivega, kar bi nam dalo zdaj tako blazno upanje, da se ni treba zauzemati za nič več. Ne. To je en tistih čisto konkretnih ciljev. In drugi je to, kar sem že prej omenila, da mora priti do pravne ureditve o tem, da pride do dejansko javnopravnega demokratičnega zastopstva. Tako kot so naprimer tudi lovci v Avstriji zorganizirani v obliki zbornice, je to en model, ki ga tudi Narodni svet že dolgo zastopa. Imamo več teh modelov, kako naj bi to lahko izgledalo, ampak podlaga, mednarodno pravna podlaga pa je člen 7 Avstrijske državne pogodbe. V okviru tega seveda se zavzemamo tudi za pravno zastopstvo oziroma za mandat v deželnem zboru, ki boste verilni mandat, potem se lahko pogajamo, kako naj to zastopstvo zgleda, ne, oziroma ta mandat. Imamo v Zahodni Evropi več manjšin, ki imajo to rešene, Danci naprimer, ne, imajo zelo dober sistem, ki ga tudi mi v bistvu bi radi kopirali. Tako da to so ti čisto konkretni cilji, za katere se pa zavzemamo že, ne vem, zelo dolgo, kar pa ne pomeni, da se ne more tudi enkrat nekaj zgoditi, ker tudi nihče ni računal s tem, da bo prišlo do take spremembe politične na Koroškem. Mislim, da bi dosti ljudi veliko denarja zmagalo, če bi pravilno ocenili situacijo, ampak nihče od nas je ni čisto pravilno ocenil. Če bi pravilno ocenili situacijo, bi z vsem svojim denarjem pobegnil iz Koroške. Ampak to se pa dogaja, ne? Tako da dejansko to je to. Po hitri poti pa se lahko zauzemamo za čisto konkretno zadevo, ki imaš tudi ti napisano, in to je rešitev glasbene šole, ne, avtonomija, ki naj ostane v okviru tega dana, javni obrazci v slovenščini, informacije v slovenskem jeziku. To niso nobene čarovnije. In moramo tudi dejansko zdaj uporabiti to situacijo, ki je načeloma zaenkrat naklonjena manjšini, ampak se mora pa tudi manjšina izraziti in postaviti na noge in zauzemati za svoje jasne cilje. No, moram reči, da je meni vedno znova groteskna situacija, kada gredo slovenski predsedniki, premijeji, ministri, ne, na Koroško, pa se na tej ravni države z državo v neki politični sestanki, kjer posvetijo posebno pozornost vprašanju glasbene šole.
ne posvetio pozornosti odnosu većine do manjšine, jednomu normalnemu evropskemu kulturnemu sužitju tih narodov in nekemu poskusu dati satisfakcijo, dati zadoščenje tem Slovencem, ki so še preostali, zato da so vzdržali, da so vso to zgodovinsko maltretiranje vzdržali. In tudi jaz ne razumem enega od voditeljev slovenskih manjšin na Koroškem, ki se mu zdi potrebno vedno znova reči, da zdaj nimamo več 10 zmatkanih, ne vem, Slovencev, mučenih Slovencev. To je velik dosežek. In da zaradi tega se tako rekoč lahko odrečemo narodni politiki in nekaj aktivnem zastopanju interesov manjšine. To smo vsi agora. In skratka, to je tudi eno motivo, zakaj sem jaz vedno nekaj tam ob tisti offside črti in ne morem biti vesel, kadar pride do nekih gnilih kompromisov. In ne bi bilo treba takšnih ostrih besed uporabljati, če bi bila spontana in iskrena dobra volja. Neka občutena želja po sožitju. In te na avstrijskem, na Avstriji jaz nisem nikoli zaznal. Zato ne krivim tiste, ki so izven, oni niso aktivno sodelovali v tem. Dunaj se ni brigal za, ampak jih krivim zato, ravno zaradi te totalnega nezanimanja. Oni bi tako kot tisti bivši kancler Sušnik, ki je rekel, da bi štahel drat potegnil med tole vodečo žico bi potegnil med ostankom Avstrije in Koroško, zato da ne bi se moglo treba s tem ukvarjati. Tako da tu ta neka pasivnost švejkovska Dunaja je popolnoma nespremljiva. To ni politika. In zaradi tega jaz vedno čutim potrebo tudi, da o tem na evropski ravni govorimo. Ker v evropski politiki je hajder in hajderizem je razpoznavna zadeva in bo stalo trademark zavedno. Ampak Avstrija kot taka se pa vedno izvleče z nekoliko boljšim. Tisti trije modreci, ki so dali takrat certifikat, to je takšna blamaža, bila takšen poraz Evrope pravzaprav, ki je nasedla nekemu triku oceni, češ tam je pa vse v redu. Ja, zato, ker nima mučenih Slovencev, kot pravi on, naš vodja. Tako da, ja, problem je tukaj in zdi se mi, da je to nekaj, kar smo danes ponovno pravzaprav hoteli zaznati in večjih nekih ambicij nismo imeli. Pavle, kaj bomo naredili z liberalizmom? Ne bomo jim urmaga, ne? Tako. Govorit, ne? Že vrata to, direktno. Ne vem, če je soboto do povde sončno, poletno, primeren čas. Ti misliš, da je ta sobota, ne? Ja. Ne, ampak to samo dokazuje to, da smo liberalci vedno ahead of our time. Tu je vremno. Težko je reči, mislim, mogoče bi pustil, pa bo za konec nekaj časira. Prosi, Pavle. Ne se gospod javna. Prosi. Jaz bi vendar le nekaj pred povedal, ker pač vem, da je zadeva zelo zelo komplicirana, ampak vendar le dejstvo je namreč, da se nadaljuje v Avstriji, kljub oziroma na Koroškem, kljub tem volitvam za zadnjim in tako dalje in tako naprej, politika tristrankarskega kompromisa in si zato zaradi tega, ker sem slišal se strani tako že nekaterih politikov, kot tudi avstrijskih uradnikov, ja, če bomo pa dali tukaj nekoli pravice koroškim Slovencem, bodo pa hajderjanci prišli nazaj na oblast na Koroškem. To je ena od filozofij, ki je stara in ki jo poslušamo, kadarkoli se pač pogovarjamo tudi z visokimi slovenskimi politiki, prostite, bom kar povedal,
ime in primek, ne, z našim državnim sekretarjem v ministrstvu za slovence po svetu in tako dalje in tako naprej. To je na primer takšen primer. Ne. Druga stvar, ki bi jo povedal, je ta, da sem slišal od veleposlanika Republike Avstrije Tihija, da pač uboga Slovenije ne bo čisto nič storila na področju Slovence in zato, ker ne bo nič storila na področju Slovence, je pač 7. člen avstrijske državne pogodbe mrtvo. In tretja stvar, ki bi jo povedal, pa ta, da na žalost v Sloveniji se zelo, zelo redko kdo še zaveda tega, da sploh obstojijo Slovenci izven Slovenije. Kakor nikoli že manjšine, izseljenci in tako dalje in tako naprej, ker pač tega preprosto ni več v naših kurikulumih. Torej, moram reči tudi to, da sem slišal nekoč nekje pred recimo 5 ali pa 10 leti, je pač ukvarjanje z temi problemi, tako pomembno za slovensko zgodovino pisje kot kurikulum. Tako da mislim, da je to ena od stvari, ki je pač tudi pomembna za volivce. Namreč, volivci so v Sloveniji so tisti, ki volijo ljudi, ki potem pač delajo politiko. Ne? In v primeru, če se ti volivci ne bodo zavedali tega, da obstojijo ti problemi, se seveda tudi politiki in bo še bolj, še manj mar za te probleme, kot pa sicer. Hvala lepa, nažalost sem, nažalost se strinjam z vami popolnoma, tudi moje spoznanja govorijo o tem. Ne. Ta špekulacija še z mrtvim Hajderjem, ne, in posle Hajdera Hajdar, ne, v tej mentaliteti in pristopu k manjšini. Želi mi dolgo še? Prosim. Ja, z Matjažem so skupaj roke dvigala, glede na to, da me je bolj kot zgodovinarja, pa kot predstavnika civilne družbe nagovoro, deloma tudi polemično, ne, pa da imava z Angeliko tudi kakšen skupen spomin, da ne rečem s Pavlom Ganterjem in z Matjažem, pa 60 minut je že minilo, pa ne bi bil rad predolg. Ja, pa ne bi bil rad predolg, ampak kljub temu, da je Borut rekel, da smo kdaj molčali na kakšnem primeru, dobro, lahko bi tudi zdaj molčal, pa ne bom zahajal polemiko. Ampak civilna družba in stroka, ne, v Sloveniji, v to smer, tam se gibljam že dolgo časa, malo dostali študente, zato so se z Pavlom Blav študentskim gibanjem, Matjaž je pa že kot dijak prihajal pa po družinski tradiciji. V tistem klubu koroških študentov je tako Borut kot Matjažova mama, Matjaž in njegov oče in Daniel Grafa, Navar in jaz. Žal recimo takrat Borut ni dal kakšne pobude, da damo izjavo. Koliko so pa vredne izjave kakšnega kluba koroških študentov v Ljubljani, ki pravijo, da smo neka brambovska zadeva, pa se tudi lahko strinjam s to znako, kot tiste dva, ki pa eden, ki je na inštitutu za narodnostno vprašanje še ostal, pa se ukvarja s koroškimi Slovenci, to je tukaj prisotni Daniel, je iz tega očitka lahko deležen. Državni odnos do proučevanja ali do poročevanja za mesto spremljanja, pa kaže tudi tako, s kemi projekti v STEM. Zdaj v STEM našli tudi samo z romskimi projekti. Tema avstrijske državne pogodbe, nekega prijavljena, ki je ta zgato. Družbena relevanca od 1 do 10 se oceni z 2. Zmanjkajo 3 pike, hvala za ta nasilnost. No, ampak leta 72 Hribor, Stafel Krigel, Prior Stafel Krigel, ko smo v Mečkem prej v študentskem gibanju zbirali podpise za Marjana Šturma, Marjana Šturma, ja. On je bil tisti, ki je farbal, pa se htjevo odvodične napise in se je spostavil in je bil osoben. Bil zelo pogumen. Ja. No, on ima recimo tudi kakšno življenjsko izkušnjo. Takrat so Boruta v Celovcu tepli,
mene so po velikovcu aretirali. Ampak dobro, nekateri še kar ustrajamo. Za Angeliko sem da med drugim, enkrat, ko je vodila, moderirala, ali ko organizo, tema je bila seveda mednarodna mašinska zaščita, posljedska državna pogodba, pred 10 dnevi je bila spet ena taka organizo v istih tinjah z kakšnim avstrijskim veleposlanikom, šefom pravne ustavne službe pri Bundeskanzleramtu in v znanjem ministrstvu in tako dalje. Ne. Sem jaz pripeljal Matjaža in sebe v tinje, sem bila edina dva iz Slovenije ali pa predstavnika Slovenije tam, ki ju je to še zanimalo. Prej je bila sklicana še tiskovna konferenca, edini novinar je bil urednik novic. Ampak, sem paket, pa klub Soroški Slovencov inštitut še kaj, ali pa oba kluba, še kaj rečeta, mi smo tudi lansko leto pristopili k zavezništvu za nasledstvo, slovensko nasledstvo podpisa avstrijske državne pogodbe. Do danes je 60 civilno-družbenih gibanj in organizacij pristopilo, zdaj proti koncu Zveza borcev, Zveza združen borcev za vrednote in tako dalje. Zdaj na koncu že tudi Zveza upokojencev. Torej imamo v državi večino. Ne rekel, se skupaj že. Ne? Če se štejem članstvo teh organizacij, najrazličnejših. Šestič je to asociacija poslala že menjajočim se predsednikom vlad, pa zunanjim ministrom in parlamentom pobudo, da se stvar obravnava in da se ne zaključi v parlamentarnem odboru na zaprti seji, kot je bilo zadnji primer. Ne? Ker so pač tako pomembni argumenti, zakaj se te notifikacije ne izvede. Na enem pogovoru, ko smo povedli sprejeti v državnom svetu, sem jaz rekel, da nam ne gre za to, torej ne ustrajamo, nismo prepričani, da je to treba neobhodno narediti, pa ne se to razčisti. Situacija, o kateri pravzaprav ne rad, ko javno govorim, ker me sram, da pa reče, prejšnji predsednik republike eminenten mednarodni pravnik na Dunaju, pred avstrijskim predsednikom na vprašanje novinarsko, napove, Slovenija bo v nekaj tednih vstopila in sledila v nasledstvo državne pogodbe pred 3 leti. Sedanji predsednik ustavnega sodišča, drug eminenten ustavni pravnik, ki v intervjuju tudi reče, vse mogoče pa bodilo tih, ki ima to obe meni, treba omeniti, morda boljši ustavni pravnik, pa bolj poste pa Mirjam Škrt, ki mislijo, da se to da naredi, ta pa postavlja vprašanje, ampak seveda, vprašanje, ali je to kolateralno bolj škodljivo ali ne, s tem, da tudi na novinarsko vprašanje reče, jaz nisem rekel o predstavitvi svoje knjige, jaz nisem rekel, da se tega naj ne naredi, ampak samo opozarjam na možne negativne posledice. Jaz mislim, da te gospodje, pa slovenski državniki in politiki, bi se končno morali okoli tega naklauzuriti, vrednotiti in nareči, povedati, ne, mi se obnašamo kot so, smo nasledniki, ampak smo daljmo, to je smo nasledniki, ali pa v redu stvari ad acta, bodo podpisniki, tisti, ki so, mi nismo skrbeli za izvedbo ali pa ne izvedbo. To glede civilne družbe in vpliva na odločanje. Bi bilo še marsikaj pravim spominskega ali strokovnega da diskutirati, ampak je tega preveč. Recimo tudi tisto urad za Slovence. Ministrstvo ni. Ne. Ministrstvo ni nikoli bilo. Bil je minister, pa potem je bil državni sekretar, pa je spet minister. Medkit,
tako nepomembni so, da niti ne poznam naslova. Ja. Ja. No, ampak obstaja nekega novejšega posvetovanja, tudi v zborniku objavljen en predlog enega mlajšega, ki se ukvarja s tem, ki pravi, ne, to ministrstvo, ministrstvo je pa treba imeti in okrepiti in zapisati v zakonu o vladi, da mora biti ta minister obvezno, vedno tudi podpredsednik slovenske vlade zaradi pomembnosti koordinacije, ki ne bi jo ministrstvo upravljalo. Hvala lepa. Zdaj, jaz bi, da to moram reči, te ta paleta, ki ste jo našteli mnen o tem, ali naj se notificira naša aspiracija, ne, da smo nasledniki v avstrijski državni pogodbi, to smo, obstaja še ena stvar, ne, obstaja še sklep odbora za zunanje zadeve, katerega predsednik sem bil jaz, in smo sprejeli sklep, da je to treba narediti. Ne? Tak, no, in če bi bili pravna država, potem bi nekdo moral nekaj narediti. Ne? Ampak ker nismo pravna država, sploh ne vem, če smo država. Je novejši sklep to nadomestil, ne? Ja. No, tako. Da zaprti se ta, in... Ta stvar ima dolg rep, ne? In dolg rep pričevanj o tem, kako ne vemo, kaj delaš, ko si država. Ne? Ne? In kako spoštuješ institucije, ko si država. Kakšne odgovornosti imaš? Češ meni samo še en medklic. Mi se tudi relativno malo vmešavamo, ker nas tudi ne vprašajo, ne, ali stroko, ali pa civilne družbe v neposredno odločitve. Ampak, ko sem kdaj vsem v kakšnem intervjuju Dimitriju Ruplu očital, da je izjavil po pogovori z avstrijsko partnerico, kot zunanji minister, da je manjšinsko vprašanje obravnaval ob desertu, ne, rekel, to pa ne, ampak je bilo objavljeno njegova izjava, ne, in potem mi je očital, skoraj da me bo tožil, pa meni v redu. Ta rang prioritete manjšinskih vprašanj pa načelnosti, pa kako se to ne državniško, v razliku od Avstrije, ne, tam vsak referent je ne glede na ministra in ambasadorja, kaj mu je storiti in to 50 let, 60 let dela pri nas, žal, te izkušnje še nimamo. Poglejte, zdaj nekje je teh 60 minut minilo, ne? Ampak jaz seveda vidim, Felicita, tvojo roko in imaš besedo. Hvala za besedo. Ja, zato, ker je 60 minut že minilo, bi se morda želela, sem sicer referirati prav na to, kar si sami odejal, glede na ta sklep, ki je bil v Slovenskem državnem zboru, tako da mi to ni potrebno. Bi se pa želela zahvaliti, da ste organizirali ta dogodek s Ivo in seveda veliki Borutu, da smo ponovno lahko poslušali, kakšni so načrti in izzivi za prihodnost. Čestitam Angeliki za ta izjiv, da se je odločila kandidirati in tudi sama povedala, da ima močnega nasprotnika in vsekakor, če bo ta kandidatura uspešna, pa tudi drugače, mislim, da lahko rečem kot evropska liberalka, pa tudi kot predsednica Evropskega liberalnega foruma, politične fundacije te stranke, da bomo še bolj ponosni na liberalko Slovenko v Avstriji in seveda tudi širše. Pavle, pri liberalizmu smo. Če se bi bilo, da lahko počakamo na odboru oddelka, pa gre, jaz bi to rekel, no, da Angelika zelo podpira vaše to kandidiranje in upam, da bo tudi uspešno. Žal ne moramo mi voliti, ne, ampak lahko bi rekel, da je ta danes vendar da nekdje pa zelo predstavljen, ki je po mojem zelo dober. Kar zelo liberalizmi zadeva v Evropi je slabo, celoti, to moramo vedeti. Ne, grem vodstvo zelo skrben zaradi evropskih volitev na prihodnje leto. Razmere v Avstriji in Sloveniji so, in posod so zelo različne in je ne mogoče dati nek odgovor. V Sloveniji bi rekel zelo nakratko. No? V Sloveniji v tej polarizaciji, ki se je dogajala od sredine prejšnjega desetletja naprej, za neko liberalno pozicijo in opcijo je zmanjkovalo prostora vse skozi. Ne? Vsaka opcija, ki je želela zasaditi neko
nek klin med, potem ko je LDS šla na vzgov, nek klin med takovano desnico in takovano levico, je bila obsojena na, ne bom rekel ravno propad, ampak je veliko zgubljala. Zares je to skozi narediti in je postal glavni sovražnik in levih in desnih. Ne? Zdaj pa paradoksalno, ne, se dogaja to tudi neki drugi, tudi Virantovi stranki, ki je vsebinsko boljše, ne, ampak statusno zelo podobna v tej zgodbi in tako naprej. Kaj to storiti, jaz mislim, da je kratkoročno seveda je zgodba o tem, da se vrže ven, da se poskuša načeti nitven s temami, ki rekel, so res pomembne in so zdaj nekajčin odrinjene v tej polarizacijski logiki, dolgoročno pa jaz mislim, da Slovenijo, da bi moralo vendar postopov nastajati neka skupna asociacija, ki bi povezala vse te liberalne, levo, socialno-liberalne in liberalne gibanja pa stranke, nek skupni imenovalec in nastop. Ne? Sam kot zarezim bi rekel to, ne? Zavestno se nismo opletali vsako delno politiko zdaj, ne? Razum v nekaterih primerih, zato, ker smo mi že vse povedali. Vse to, kar se danes dogaja, smo povedali leta 2011. Ne? Lahko samo ponovimo, s tem, da pa napovedujem, da je ta izstop iz Molka za zgodno jesen tega leta, verjetno so nekateri nekaj moj tek že dobili, nekateri stvari bomo pripravili, bomo vrli ven in potem bomo pač se borili, ne? Kaj pa? Hvala lepa, Pavle, s tabo se strinjam, borili se bomo in želim vsem še lep petek. Zadina te petek.